Center CarGas pozdravim na uradni otvoritvi naše nove poslovalnice v Mariboru. CarGas je številka 1 v svetu, CarGas je številka 1 v Sloveniji. Za nas je številka 1 naša stranka, vaša stranka. Zahvaljujem se želim svoji ekipi, sodelavk in sodelavcev, ki so pripravili to dogodek. Res mi je prišlo najlepša hvala. Dobrodošli v prihodnosti, pokazali vam bomo danes še, kako steklo zamenjamo, kalibriramo kamere, da vam pokažemo, kako to funkcionira. Hvala župana, da potem res stopita ven in slavnostno otvorita našo novo poslovalnico za razbitjem stekla.